Torej, zaznavanje suhega očesa je lahko zelo različno. Lahko nas ščemi v očesu, lahko imamo občutek tujka v očesu, lahko imamo seveda občutljivost na svetlobo, še posebej to v jutranjem času, nekoliko izraziteje. Skratka, težave so lahko različne, lahko pa čutimo preprosto, res samo suho drgnanje vek po površju očesa. Skratka, kadarkoli imamo suho oko, je to neprijetno in to lahko zelo moti. Pri nekaterih pravzaprav prihaja celo do obratnega učinka, ko imamo težave s suhim očesom, oko samo to zaznava in skuša z dodatnim solzenjem to suhost kompenzirati. In je tako težko si predstavljati, imam težave s suhim očmi, ampak pravzaprav se mi zelo solzijo. Solzijo se mi zato, ker skuša oko kompenzirati to suhost z dodatno količino naravnih solz. Vendarle, če pa te niso več po sestavi tako mazljive, imajo nekaj trojni sloj, mocinski, vodnati in pa maščobni, če nimajo prave sestave, potem tudi dodatna količina teh solz naravnih ne bo pomagala. In zato je prav, da se v teh situacijah pomagamo z dodatnimi kapljicami, na voljo jih je veliko, tudi veliko dobrih, med njimi posebej izpostavljamo seveda tudi naše Foglove naravne kapljice s metliko in pa hialuronsko kislino. Farmedika, vaš partner pri zdravju.